Lepo pozdravljeni, sva Davor in Dejan in danes vam bova predstavila šolo, v kateri sva oba študenta, akademijo in sicer sva oba študenta programa Medijska produkcija. Akademijo vam bova predstavila na morda malo drugačen način, izpostavila neke zorne kote, ki jih morda ne opazite takoj, ampak jih je kar vredno na njih opozoriti in zato začnimo pri začetku. In prva stvar, ki nas pozdravi, ko pridemo v prostore šole Akademija, je ultra hitro, lahko bi rekli skoraj da supersonično dvigalo, ki v bistvu pride praktično takoj, ko stisnemo gumb. In to bomo zdaj seveda tudi demonstrirali. Ne, res hitro je dvigalo, je pa to pa moram pohvaliti res. Ne, mislim, dvigalo je res, res hitro. Fantastično hitro je. Mislim, da bi, če bi, da bi lahko tudi v kakvi tehnični reviji članek o tem dvigalo bil res, ker je. Bo, evo, res. Da. Ne, res, 1, 2, 3 je lift, je tu 1, 2, 3, res, res. Hitro dvigalo je zelo. Zaradi pretiranega in na neprimeren način izraženega veselja, zaradi hoje po stopnicah, smo ta del posnetka naredili nem. Hvala za razumevanje. Na šoli Akademija so vsi seveda izjemno, izjemno prijazni, pripravljeni pomagati. Pravzaprav, kot pravi njihov slogan, so tukaj oni oziroma smo mi kot študentje, njihovi partneri in zagotovo je tista, ki najbolje pokaže vse skupaj oziroma je pravzaprav pravi sinonim za ta slogan, gospa ravnateljica in sicer magistra Mirjana Ivanuša Bezjak. Zdaj bomo seveda pravi, da ima vedno odprta vrata pisarne, pa bomo zdaj kar vstopili, da jo kaj poprašamo, da nam pove kaj zanimivega. Torej, skoraj vedno ima odprta vrata pisarne in je pripravljena na vse. Žal je ni tu, tako da danes žal ne bomo izvedli, kaj je zapusta. Kot smo že povedali, seznam ljudi, ki so pripravljeni pomagati tukaj na Akademiji, nam študentom, je seveda izjemno, izjemno dolg. In zdaj bomo predstavili še enega, sicer je to gospod Marjan Fridauer. Ne rabim plača čolnine naslednji mesec, ne rabim to. Kdo je tvoja ta? Če se vas ala? Vas ala, ti go, prosim.